zdravo, ker se v Šaleški dolini res marsikaj dogaja in ker to radio vekovičimo v fotoaparat, vas vse vabim, da se prijavite na super bogat fotonatečaj, ki ga organizira Zavod za turizem Šaleške doline na temo doživetja pri nas. Svoje fotografije lahko prijavite v 4 kategorije: kulturna dediščina, dogodki, narava in kulinarika. In jih pošljete na elektronski naslov turizem@velenje.si in jih krati objavljate na svojih spletnih omrežjih ter jih označite z Visit Šaleška. Vse podrobnosti pa imate spodaj ali zgoraj na povezavi. In ker zdaj že pošteno dežuje, vas bom samo še pozdravila in vam rekla, da se veselim vseh vaših fotk, ki jih bom strokovno komisijo ocenila in nagradila.